čakajo mladi kuhari, da vam kaj dobrega skuhajo in zaupajo kak zanimiv recept iz bogate vire receptov naših babic. Danes smo namreč na prvem dogodku v sklopu Kulinar Festa predstavili knjigo Babicina kuhinja po naše. Se še spomnite, kako je dišalo v babičini kuhinji? Se še spomnite receptov svojih babic in starih bašnih kuharic? So vam znali okusi iz otroštva in ali veste, zakaj so nekatere jedi bile le praznične, druge posledica gospodarnosti, po prazničnih obdobjih, ali pa na sedanjem jedilniku, vedno so malce drugačni obliki. Znate se staviti okusen obrok le z lokalnimi sestavinami, pogojenimi z letnim časom, morda nabranimi na poli hiše. No, slovenski osnovnošolci so z raziskovanjem svoje prehranske dediščine prikuhali knjigo, kjer so jedi svojih prednikov pripravili po svoje ali v duhu zapovedi zadnjih kulinaričnih trendov. No, danes so z nami otroci osnovne šole Ivana Skvarča, Zagorje ob Savi in njihova mentorica, gospa Nada Brezovar. Pa me zanima, gospa Brezovar, pa še en mikrofon bomo potrebovali. Hvala lepa. Pa me zanima, gospa Brezovar, kaj nam boste danes pripravili? Pripravili vam bomo eno lončnico. Zanimivost je v to, da bo kot zakuha ajdova kaša in pa pira. Potem pa kot sladica zravne lončnice bo pa stari recept podkumske raguške. Nekaj že diši. Tukaj bom jaz kar stopila do učencev, da mi bojo povedali, kaj vse so že pripravili, katere sestavine bodo šle noter. Vidim. Ja, mi smo začeli s pripravljanjem, da smo na maslu, bomo zdaj prepražili kor. Potem bomo dodali še in par zelene, potem bomo vse skupaj zalili, začinili in pa na koncu postregali. No, bomo čakali, da boste postregali, koliko časa pa približno traja, da se skuha takšna juha. Bom šla še malo s puncem, da mi bodo povedali, koliko časa približno traja, da se kaj takšni za skuha. Mislim, ne, dolgo se je najprej, da sem pripravi še starine, ne, ne pol ure, zato ker potem pa postilo se kuha vse. Se kuha kar samo od sebe? Ja, isto. To je pa super. Kaj pa se tukaj dogaja? Poglejmo. Gospodična pripravlja. Pa tukaj se tudi nekaj dogaja, tukaj verjetno za posladek. Poglejmo, kaj bo to. Tukaj bo nastaj raguški, tole pa testo, ker tudi vzhaja, kaj je že vzhajal. Bo pa bomo pa potem tudi kar pravil še enega, ki pa se zdaj ne bo počasno bo vzhajal. Da bo počasno vzhajal, ampak ti bo pa kar precej časa trajalo in tega ne bomo danes, a ne, dočakali tukaj. Hvala lepa za enkrat. Zdaj bom pustila otroke, da tukaj kuhajo in pripravijo vse slastne stvari, ki so jih povedali v mestnem času, pa se bom predstavila zdaj tukaj mimo mikrofona. Pa poveče. Da pridem do gospe Anke Belhan, ki pa je v bistvu vse skupaj zakuhala. Kako bomo rekli, da je vse skupaj zakuhala? Otroci kuhajo, knjiga, ki je tamle Babičina kuhinja po naše, vse to sodi v projekt, ki se mu reče Kuhna pa to. Kaj je ta projekt? Projekt Kuhna pa to je nastal pred z namenom izobraževanja. Otroci, osnovnošolci, v večini od 5. do 9. razreda, ampak malo prej smo slišali, da marsikdo si upa za kuhalnico prijeti že prej, zato da smo v naših vrstah skozi vsa leta beležili tudi otroke iz 3. ali 4. razreda. V glavnem, njihova naloga je nekako
stare slovenske jedi, ki naše generacije ne poznajo več, ponovno ostaviti med nas. Se pravi, nekako z strokovnim imenom mi obujamo našo prehransko kulturno dediščino. Namreč vemo, da včasih jedi niso bile kar tako, kadar koli nam zje. Enostavno so bile pogojene z določenim letnim časom. Obenem vemo, da je Slovenija blago geografsko raznolika država. Cilj, da imamo predložiti vsako leto 70% drugačnosti novih starih. Tukaj gre za jabolka, pižolje, razne ti zelenjave, ki so podržavale na daljši rok skališči, cilj je zelena okrog takšne stvari. In to se potem seveda kombinira na vključenju naš projekt. V svojih šolah lahko vsi, vse svoje šolce. Ampak nekako šokolite. In potem te sestavine upnejo pač v te naše lokalno značilne jedi, ki so pogojene pač z to prehransko kulturno dediščino, z določenimi prazniki. Naša tekmovanja običajno potekajo tam februarja, marca, takrat imamo pust, imamo veliko noč, recimo, tako da zelo upoštevajo tudi te časovne značilnosti, ne? Tako da je zelo zanimivo. No? Ja. Najlepša hvala za enkrat za predstavitev tega nadeva za pecivo. Uh-huh. In kaj bo nadev? Nadev bojo zmleti orehi, katerem smo dodali malo sladke smetane, pa stepene beljake, se pravi sneg. Zraven pa začinimo še z malo klinčkov za boljši okus. Super, diši že zelo lepo. A lahko jaz zdaj tebe še malo povprašam kaj o tekmovanju? Kako pa kaj, ali te bom zmotila pri kuhanju? Ne, lahko. Lahko. A mi poveš, kako si ti začel kuhati, kako je prišlo do tega, da imamo fante za štedilnikom? Ja, jaz sem prvi začel kuhati pre 8 letih, mi je mami pokazala, kako sem da speče palačinke, ne? Drugače sem pa začel tako se bolj s tem ukvarjati pred 2 letoma, ko sem bil na tekmovanju na zlato kuhalnico z našo šolo. Za letošnji projekt sem se pa pač članil, ker sem imel tudi že drugih tekmovanj že neke izkušnje. Pa dosti dobre sposobnosti za kuhanje. Zelo rad kuhaš? Ja, me kar veseli kuhanje, no. Tudi doma? Tudi, ja. Tudi punce bomo še kaj vprašali. Zdaj sem pa slišala nekaj o tekmovanju za zlato kuhalnico, na katerem ste se zelo dobro odrezali in o katerem bo verjetno kaj več lahko povedala vaša mentorica, pa bi prosila gospo Nado, če bo kaj povedala o tem. Vsa tekmovanja so za osnovnošolce dobrodošla. Torej, ena od njih je tudi zlata kuhalnica. Čeprav danes ni najbolj fair, ker smo na tekmovanju za kuhno pa to. Dobro, omenil jo je eden izmed učencev, se mu je zdela pomembno, tako da sem pač povprašala, kaj to je. Drugače pa nam še vi, prosim, povejte, kaj o tem, kako ste zbrali te tri punce in fanta, kako nasploh zbirate otroke, to se otroci v šoli prijavijo, ker si želijo kuhati in potem se vi sami odločite, ali skupaj z njimi odločite, kaj bote pripravili, kje najdete recept, kako se pripravljate na tekmovanja. Ja, zelo zanimivo. Začnemo dejansko kuhati v osnovni šoli 6. razred. Začnemo z lupljenjem jabolka, ker mnogi prvič v roki držijo nož. Torej to. Potem pa seveda, če bi vprašala, kdo bi šel na tekmovanje, mislim, da ga ni, da bi rekel, da ne gre. Normalno pa sposobnost in spretnost od teh, tako ga povabiš, da pride v prvi izbor. Potem pa normalno sledi, glede na tematiko, ki jo razpišajo, da zbiraš ideje. Običajno je tako, da pobrskamo po starih stvareh in pa dodamo kanček sebe. Torej, vsak izdelek je unikat, tako kot pri vsakem kuharskem mojstru. Ni plagijatov, dodaš in je izvirnost.
pomagajo otroci pri sestavi recepta oziroma ne pri sestavi recepti, kot je, ampak pri tej recimo nadgradni, sodobni nadgradni. Obvezno, torej njihovi okusi štejejo, vsako stvar poskusimo kar nekajkrat narediti, dodamo še kanček tega, druga ideja pade, poskusimo, če nam je všeč, gremo v tisto smer, če ne spremenimo, torej tako od oblike kot okusa in dodatke. Kako pa to, da ste se danes odločili pripraviti ravno to? Ja, to je bilo kar en lep projekt. Imeli smo samopostrežne malice na šoli in sicer smo povabili tudi gospo gošte Marijo, ki živi izpod Kuma, ki je vroča zagovornica, da je to njihova lokalna značilnost. Torej, to ni drugega kot potica, vendar narejena na malo drugačen način. Včasih so delali v te obliki in zdaj spet zelo uživljajo, tako da jaz se spremljam vse praznike od novega leta, porok, smrti. Naj v Podkumu ne bi bilo brez rabušk. In kakšna je ta posebnost? Posebnost je v obliki. Mi pa smo seveda tudi mogli malo svojega dodati, tako da nimamo samo bele moke, ampak smo dodali še polno zrnato moko. Vidim, da se že nekaj tudi tukaj pripravlja. Gospodična nam prej še ni povedala, kaj se zdaj dogaja tukaj na tem kuharskem pultu. Pripravljamo testo za raduške, ki bomo jih zdaj napolnili s telim nadevom tlele, in potem jih bomo oblikovali in jih dali pečico. In koliko časa se potem to peče? Tam 15-20 minut. 15-20 minut. Ja. Super, že komaj čakamo. To boste zdaj nadevali, obe skupaj? Ja. Lahko vidite na ekranu, kaj se dogaja. To bom prirodzila peta površstja, ne? Najdemo, če sem prav preštela, 100 receptov. Je, tam nekje se mi zdi. Juha je v redu, jaz super, sem dala nič. Potem pa lahko kaj poveš, da je gotovo. Ne, jediko sem že rekla, so razporejene korentija. Nekatere je ti imena, ki so nam popolnoma tvoja. Recimo, ko sem prebrala, nisem znala predstavljati, kaj bi recimo to bilo. Perkmaš, Loška Mendla, Fanfej, Čvarčja. To so verjetno res ljudi, ki so za določeno področje. Zato se izbirajte, kot si zaista ne uporabljamo. Kaj si to pa recepte, recimo, če bi mogli tako poglobalo več preprosti ali zahtevani? Zelo različno. Ajde, v kašo. Kašo,